Ali to da ne boš slučajno
Ecco, sbravio e trigo. Asi pročisti ročeno in pomeni za sobe. Kole je bilo je drugi? Kole je uni. Ti pa boš iz svoje nogo dobila posebno nagrado. Poglej, naravno zate, tole bacilo dobiš, da boš lahko lenarila. No, pa zlato spačkaj, do drugega leta, ko se spet vidimo. Zdaj pa ti in vsi drugi otroci, poslušajte eno lepo pesmico. Kako živi? Prikazuje tako daje, da ljudje s
sploh ne vejo več, kaj je prav in kaj je narobe. A ti na nebesa. No, sijajno, zdaj pa še naša pesem. Thank you.
dobrih otrok je tukaj. Kaj ne, otroci, da vi ločete nobenih nagrad od partnerov? Res, kaj jaz imam vse zapisano v svoji zlati knjigi. Vam bo raje prinesel kakšne darove, ki so vredni, če boste le pridni in boste radi volili. Saj se že poznamo, kaj ne? Ja, vsako leto vas obiščem in vam kaj dobrega prinesem. Letos ste mi načisali še posebej veliko pisem. In kaj vse si želite? Aha. Ja, no, tako pa to ne dve same igrače, pa se prelije. Raje pa bom prinesel kakšne stvari, ki so kaj vredne. Šale, kape, nogavice. A vendar, gledajte, da ne boste vsega pogubili ali kam zadožili. Zdaj pa se še zmenimo, kaj boste naredili z mojimi darovi. Ali boste vso sladkarijo sami pojedli? Tako je prav. Ne treba je biti z drugimi. Kaj pa igrače? Jih boste imeli samo zase? Tako je prav, tako je prav. Veste, če sem jaz dober in rad vam prinesem darove, potem morate tudi vi drugim pomagati. Če boste tako delali, boste vedno bolj podobni svetemu Miklavžu. Vsak od vas lahko postane kot Miklavž, če je le dober in bo rad pomagal drugim ljudem. Potem, ko dobri partnerji tu ne bodo imeli kaj iskati. Veliko bolj boste veseli in radi vas bodo imeli tudi drugi. Otroci, kaj če bi zdaj skupaj zapeli še eno pesmico, da se nam radi? No, pa dajmo. Yeah.